Ok, pozdravljeni na 9. srečanju seminarja o historičnem materializmu. Bomo kar začeli, zdaj pač malo nas je, ampak sej to je pravzaprav zadnje ali pa predzadnje vsebinsko srečanje. Naslednjič se sam še dobimo, tako kot sem danes na Facebooku napisal, oziroma naslednjič imamo še eno vsebinsko temo, oziroma jaz bom predavil. Potem imamo pa samo še eno srečanje, kjer pa bom mogoče jaz sam na hitro povzel to, kar smo v 10 srečanjih ugotovili, oziroma kar sem predvsem jaz povedal, potem pa, če bo kdo hotel kaj povedati o kvaliteti teh srečanj, bi bil zelo dobrodošel in jaz bi ga bil zelo vesel ali pa je, tako da prosim, če se komu da za čez 2 tedna, dajte se malo pripraviti, pa povejte, kaj si mislite o izvedbi, pa čist nasplošno o načrtu in potem tudi o tem, kako sem izpel ta seminar, da potem, če ga bom imel naslednje leto, lahko malo prilagodim in vključim to, kar sem izpustil, ali pa da poskusimo neko drugo formo, ki bo malo bolj vključila občinstvo, čeprav jaz sem do tega dosti skeptičen iz več razlogov. Ok, torej, zdaj, če na hitro povzamem, kaj smo delali zadnjič, prejšnjič sem govoril o tem, čemur bi lahko rekel marksovska teorija razreda. Povedal sem, da kljub temu, da Marx nikoli ni napisal ali pa sistematično predstavil svoje teorije razreda, edino, kjer se je temu posvetil, ampak ni veliko iz tega nastal, je zadnje poglavje z naslovom Razredi v 3. zvezku Kapitala, ki pa se po 40 vrsticah konča, brez da bi Marx karkoli vsebinskega povedal o razredih. No, kljub temu sem rekel, da lahko na podlagi nekaterih njegovih drugih zapisov, sploh zapisov iz Grundrisse, pa razmišljanja o splošnem, abstraktnem, teoretskem okviru historičnega materializma, ki ga je zapustil, lahko na podlagi tega dvojega lahko razmišljamo o tem, kaj bi bila marksovska teorija razreda oziroma kaj je najbolj smiselna definicija razreda, če delujemo v okviru marksovske paradigme oziroma tega, čemur pravimo historični materializem. Rekel sem, če zelo na hitro povzamem, da obstaja par pomembnih sestavnih delov, iz katerih je jasno sestavljena takšna teorija razreda. Eno je izkušnja, no, najprej dejstvo, potem pa izkušnja izkoriščanja, torej črpanja presežnega produkta iz neposrednih producentov v produkcijskem procesu. Rekel sem, da je ta izkušnja oziroma dejstvo izkoriščanja pomembna zato, ker frustrira vsaj dve osnovni človeški potrebi, potrebo po materialni dobrobiti in potrebo po vsaj neki stopnji avtonomije. In to je nadalje relevantno zato, ker imajo tisti, ki so izkoriščeni, določene oportunitetne stroške, zaradi tega, ker so izkoriščeni in ker to izkoriščenje frustrira njihove osnovne človeške potrebe. In to je pa relevantno zato, ker ti oportunitetni stroški nadalje ustvarjajo interese oziroma izkoriščene navdajajo za interesi, torej najpomembnejše z interesom, da se vsaj minimalno opirajo temu izkoriščenju, dejstvu in izkušnji izkoriščenja. In na ta način, torej prek te verige, izkušnja izkoriščanja, osnovne človeške potrebe, oportunitetni stroški in interesi lahko sklepamo o tem, kako se bodo izkoriščeni in izkoriščevalci vedeli. Rekel sem tudi, da je pri takšni marksovski teoriji razreda pomembno razlikovanje med izkoriščanjem, kot obstaja v kapitalističnih družbah in izkoriščanjem, kot obstaja v predkapitalističnih družbah. V predkapitalističnih družbah, to smo že večkrat povedali, sploh na 5. srečanju, je izkoriščanje, torej to črpanje presežnega produkta iz neposrednih producentov, zelo izrecno. Obstaja zunaj produkcijskega procesa in pa torej nekako prežema družbo in pa je zelo vidno, ker privzame vojaško-politično obliko. Spomnite se na izkoriščevalski odnos med feudalnimi gospodi in kmeti ali pa med sužnji lastniki in sužnji. No, v kapitalizmu pa to izkoriščanje prevzame nekoliko drugačno obliko, bolj tiho, skrito obliko, namreč ne moramo ga najti zunaj produkcijskega procesa, ampak samo v skritem prostoru, kot je temu Marx rekel, produkcijskega procesa oziroma delovnega mesta, kjer se vrši izkoriščanje in tudi tam ne privzame te izrecne politično-vojaške oblike, ampak bolj implicitno pogajalsko, rečemo temu, pogajalsko, ekonomsko obliko, zaradi česar je, rečemo, na nek način težje izkoriščanje prepoznati, vsaj na takšen sistematičen pa izrecen način, kot je bilo to mogoče v predkapitalističnih družbah. Ključna torej je izkušnja izkoriščanja.
torej izkušnja črpanja presežnega produkta iz neposrednih producentov, pri čemer je ta proces črpanja prisilne narave. To je vsaj ključen element za marksovsko teorijo razreda. No, danes bomo pa govorili o Weberovski teoriji razreda, oziroma o Weberovi teoriji razreda in potem o neo-Weberovskih, vsaj o eni neo-Weberovski teoriji, ki je nastala na podlagi te Weberove teorije razreda. Zakaj? Omenil sem to že na prejšnjem srečanju, preprosto zato, ker je Weberovska teorija razreda ena, ne samo, da je zelo vplivna v sociologiji, ampak je tudi ključna tekmica marksovski teoriji razreda in če se pač hočemo odločiti za eno ali drugo, moramo jasno najprej obe primerjati in ugotavljati, katera od njih ima večjo razlagalno moč, katera od njih je bolj analitično ustrezna in na tej podlagi se lahko šele potem odločimo, katera definicija je tista, ki jo bomo sprejeli. Namreč definicije so arbitrarne, tisto, kar odloči, tisto, kar je kriterij za izbiro med različnimi definicijami, je njihova analitična uporabnost oziroma razlagalna moč. No, z ozirom na Weberovsko teorijo razreda bi jaz rad govoril o treh povezanih točkah. Najprej bom govoril v prvem delu predavanja, bom govoril o Weberovem splošnem teoretskem pristopu k preučevanju družbene razslojenosti. Torej, govoril bom ne samo o tem, kako Weber razume razred, ampak kako Weber razume tudi dva druga pojava poleg razreda, ki sta za njega ključna za razumevanje družbene razslojenosti oziroma izražata še dve drugi ključni vrsti ali pa ključna vera oblasti v vsaki družbi. Po Weberu je pomembno troje, ko preučujemo družbeno razslojenost. Razredna razslojenost, statusna razslojenost in pa politična oziroma strankarska razslojenost. Ti trije tipi razslojenosti so po Weberu tako pomembni, zaradi tega, ker pravzaprav odsevajo dejstvo, in o tem smo že delno govorili, da je v vsaki družbi oblast, družbena oblast, razdeljena na tri podvrste, na ekonomsko, na politično in na ideološko. Torej, odsev ekonomske oblasti je razred oziroma razredna razslojenost, odsev ideološke oblasti je statusna razslojenost, odsev politične oblasti je pa strankarska razslojenost. Weber pravi, da nobena od, vsaj na ravni teorije, nobeni od teh treh razslojenosti ali pa nobenemu od teh treh tipov oblasti ne moramo pripisati nobenega vzročnega ali pa razlegalnega primata. Vse, kar lahko rečemo, je, da obstajajo ti trije tipi družbene razslojenosti, te tri vrste oblasti in da se recipročno pogojujejo. Včasih bo prevladovala ena, včasih druga, ampak vnaprej pa tega ne moremo predvidevati. No, to je prva stvar, o kateri bomo govorili, torej kako Weber nasploh razume družbeno razslojenost, kaj pravi nasploh o razredu, statusu in stranki. Drugič bomo pa govorili, in to je bolj osreden, bolj pomemben del današnjega srečanja, bomo pa govorili konkretno o tem, kaj Weber pravi o, pa tudi neo-Weberovci, neo-Weberovski historični sociologi, kaj pravijo o razrednem tipu razslojenosti. Torej ne kaj pravijo o vseh treh, pa kakšen je odnos med vsemi tremi, ampak kaj točno oni pravijo v zvezi z samo eno, to je razredno razslojenostjo. Torej, govorili bomo o tem, kaj je po Weberu in po neo-Weberovcih temelj, kaj je definicijska značilnost razrednih odnosov, spomnite se, za Marksa oziroma za marksiste je to običajno dejstvo in izkušnja izkoriščanja, za Weberovce in Webra je pa temelj oziroma definicijska značilnost razreda nekaj čist drugega. In to bo jasno zelo pomembno. No, tretjič in mogoče najmanj pomembno, to sem pustil za na konc in o tem ne bom več kot kar 5 minut govoril, bi pa rad govoril o razlogih, zakaj Weber in pa tudi neo-Weberovski historični sociologi, kot so Giddens, Mann, Runciman in ostali, zakaj sprejemajo oni točno takšno teorijo razreda, kot jo imajo. Torej, zakaj se odločajo za točno takšno definicijo, do te še pridemo, ampak zakaj točno takšna definicija? Je kakšni empirični razlogi, ali kakšne teoretske ali pa empirične razloge, zaradi katerega bi sprejeli takšno teorijo in definicijo razreda, ali je kaj drugega razlog za njihovo odločitev, oziroma za njihovo nestrinjanje z Marksom in marksovsko teorijo razreda. Ok, pa pejmo kar k tej prvi nalogi. Torej, kako Weber preučuje družbeno razslojenost na splošno? To, kako Weber razume odnos med vsemi tipi družbene razslojenosti oziroma vsemi tipi družbene oblasti, kar je v bistvu enako. Zdaj, jaz upam, da ste prebrali tisto knjigo,
z naslovom From Max Weber, ki sem jo dal v, na seznam obvezne literature, mislim, da sem dal 15 strani od 180 do 195 za prebrat. Tisti je pravzaprav zbornik, ki je šel leta 1946, eden prvih ameriških zbornikov, kjer so zbrana najbolj ključna, niti ne dela, ampak najbolj ključni odlomki iz Weberovih del. Weber je ogromno stvari napisal, ti zbornik je pa dolg 300-400 strani, tako da gotovo niso tam notar zbrana njegova dela, ampak so pa najpomembnejši odlomki iz njegovih del objavljeni, prvič v angleškem jeziku. Tam ste lahko videli, da Weber, kot sem že povedal zdaj v uvodu, razlikuje med razredom, statusom in pa stranko. Oziroma med ekonomsko, ideološko in pa politično oblastjo. Kot sem tudi že povedal na začetku tega srečanja, smo deloma o tem že govorili na petem srečanju, kjer sem izredno predstavil in potem kritiziral Giddensovo teorijo oziroma Giddensovo neovebrovsko historično sociologijo in pristop, ki ga ubere Giddens za odnos z ozirom na ekonomsko, ideološko in politično oblast in vse tri tipe razslojenosti. Ampak Kar je tukaj ključno, je, zakaj se spet vračam k temu, je to, da predvsem en tip razslojenosti, statusni, in tega pridem v trenutku, statusni tip razslojenosti je obenem zelo analitično problematičen, kot bomo videli, hkrati je pa tisto, kar Weber predpisuje, da tisto, k čemur Weber predpisuje, da se ozremo, ko preučujemo predkapitalistične družbe, v katerih domnevno niso obstajali razredi. In bomo videli, zakaj Weber pride do tega sklepa, da v predkapitalističnih družbah razredi niso obstajali, oziroma so bili zelo nepomembni, so pa obstajali statusi in statusi so bili tisti, statusne skupine so bile tiste, ki so bile tako pomembne. Kakorkoli že, Weber, kot pravim, trdi, da obstajajo razredi, statusi in stranke. Kaj točno to pomeni? Kako Weber definira te tri družbene skupine ali pa tri tipe razslojenosti? Po Weberu so razredi preprosto tiste družbene skupine, ki nastanejo na podlagi lastništva ali pa nelastništva, oziroma na podlagi lastništva in nelastništva določenih dobrin, določenih blag. Z drugimi besedami, razredi nastanejo na podlagi ekonomske oblasti, pri čemer Weber razume ekonomsko oblast predvsem kot tisto oblast, ki se nanaša na trg. Weber razume ekonomsko oblast kot oblast, ki se tiče distribucije dobrin, distribucije dohodkov in tržnih položajev, ki jih zasedajo različni akteri v družbi. K temu se še vrnemo bolj podrobno v drugem delu predavanja. Statusne skupine so po Weberu tiste družbene skupine, za razliko od razrednih in strankarskih, ki nastanejo na podlagi časti in prestiža. Ideja tukaj je zelo enostavna. Weber pravi, da če imaš v družbi veliko stopno časti in prestiža, torej, če ti ljudje, drugi ljudje pripisujejo veliko stopno časti in prestiža, si v zgornjih plasteh statusnih skupin, če imaš pa mal časti in prestiža, torej, če ti ljudje pripisujejo mal časti in prestiža v družbi, si pa jasno v spodnjih plasteh, v spodnjih plasteh statusnih skupin. Skratka, po Weberu ta porazdelitev časti in prestiža v vsaki družbi in v vsakem zgodovinskem trenutku ustvarja statusne skupine, podobno kot tudi porazdelitev dobrin oziroma porazdelitev tržnih situacij, porazdelitev blaga, lastništva in nelastništva blaga ustvarja razredne skupine v vsaki družbi in v vsakem zgodovinskem obdobju. No in potem tretjič imamo še stranke oziroma politične skupine, Weber temu pravi parti. To so tiste družbene skupine, ki nastanejo na podlagi razdelitve, zdaj verjetno to ste lahko že predvidevali, politične oblasti. Z drugimi besedami, stranke prek nasilja ali pa prek bolj implicitnih, bolj subtilnih sredstev, političnih sredstev, razdeljujejo politično moč oziroma politično oblast na določenem ozemlju ali pa širijo to politično oblast, politično moč na druga ozemlja in s tem v tekom tega procesa ustvarjajo različne sloje, politične sloje oziroma politične stranke. Moj namen tukaj jasno ni, da bom govoril o tej Weberovi teoriji družbene stratifikacije oziroma družbene razslojenosti, gotovo večina to že pozna, pa tudi sploh to pač ni namen našega današnjega srečanja. Rad bi sam komentiral, kot sem že povedal, Weberovo pojmovanje statusnih skupin oziroma rad bi povedal par stvari o Weberovem pojmu statusa, ki temelji na prestižu in časti. Namreč
Na eni strani je bil ta pojem ali pa to razumevanje družbene razslojenosti zelo vplivno v sociologiji, je vplivno in je bilo vplivno, hkrati pa Weber nam predpiše pojem statusa in statusnih skupin kot tisti ključen teoretski analitičen pojem, ki ga rabimo za ustrezno preučevanje predkapitalističnih družb. No in oboje, tako prvo, torej to, da je ta pojem, Weberovski pojem statusa v sociologiji zelo močen še danes, kot ta druga reč, torej to, da nam Weber predpisuje ne razrede, ampak status za razumevanje predkapitalističnih družb, je problematično zaradi tega, ker je sam pojem statusa iz vsaj dveh razlogov zelo problematičen. Prva težava s tem pojmom je, torej s tem pojmom statusa, je, da to, kar Weber opisuje s statusom, po mojem mnenju ne more biti, kot bi on drugač hotel, da je avtonomen vir družbene oblasti in posledično avtonomen vir ali pa avtonomen dejavnik družbene razslojenosti. Status oziroma ideološka oblast ne more biti takšen tip oblasti, torej avtonomen tip oblasti, kot sta to lahko drugač ekonomska in politična oblast. Zakaj? Zaradi tega, ker, kot smo veliko govorili že na prvem, drugem in pa tretjem srečanju, metodološki holizem, torej to prepričanje, da so družbeni akteri zgolj produkti ideologije ali pa vladajočih kulturnih norm, vladajočih družbenih struktur, preprosto ne drži. Namreč, ker to ne drži, torej ker metodološki holizem ne drži, ne drži, da so ljudje zgolj produkti ideologije, potem nikakor ne moremo trditi, kot trdi Weber, da lahko prestiž ali pa čast, ki ju uživa nek akter strani drugih akterjev, delujeta na isti ali pa na podoben način, kot lahko deluje ta ekonomska oblast ali pa politična oblast, ki jo uživa nek družbeni akter. Z drugimi besedami, samo če bi ljudje običajno slepo ubogali ljudi z visokim prestižem, torej, če bi sledili z tega, da ljudje kar slepo pripisujejo visok prestiž ljudem in zaradi tega, ker jim pripisujejo visok prestiž, jim podeljujejo tudi ekonomsko in politično oblast, bi Weberov argument veljal. Ampak to preprosto ne drži. Oziroma drži, da ljudje običajno obogajo ljudi z visokim prestižem in visoko mero statusa oziroma visoko mero časti, ampak to je tako ne zaradi tega, ker bi ti ljudje imeli visok prestiž in bi pač ljudje samo slepo ubogali oziroma klonili, ko bi bili priča takšnemu prestižu in časti, ampak je to tako zaradi tega, ker običajno imajo ti ljudje, ki imajo visok prestiž, tudi veliko politične in ekonomske oblasti. Zato tisti, ki jih domnevno ubogajo zaradi njihovega prestiža in časti, jih ubogajo v bistvu zaradi ekonomskih in političnih sankcij ali pa nagrad, ki bi jih utrpeli, če jih ne bi ubogali. Z drugimi besedami, tisti, ki imajo visok prestiž, in imajo visoko stopnjo ekonomske in politične oblasti, ne toliko zato, ker imajo visok prestiž, ampak zato, ker imajo visoko mero politične in ekonomske oblasti. Pomislite sam na dejstvo, da ima velik družbenih skupin zelo visok prestiž, zelo cenimo te družbene skupine, ampak to ne pomeni, da imajo te družbene skupine tudi ogromno mero politične in ekonomske oblasti. Naprimer, če pomislite sam na učitelje, na humanitarne delavce, na zdravstvene delavce in podobno, to so ljudje, ki jih večina drugih ljudi zelo ceni in pripisuje visoko mero časti in statusa. Zelo slavimo te ljudi, ampak verjetno ni težko pokazati, da so lih učitelji, humanitarni delavci in naprimer zdravstveni delavci eni najbolj deprivilegiranih, politično in ekonomsko gledano, deprivilegiranih družbenih akterjev. Na drugi strani je pa obstaja velik družbenih skupin, ki ima zelo nizek prestiž, ki jih večina ljudi lih ne ceni zelo in ne pisuje velikega statusa, ampak imajo ogromno politične in ekonomske oblasti. Naprimer, politiki in bankeri so gotovo lahko primer ljudi, ki jih drugi ljudje v družbi bolj ali manj prezerajo, ampak ki imajo največ politične in ekonomske oblasti, ne glede na to, da jih ljudje prezerajo. Čau. Tako da, kar iz tega sledi je, da status in prestiž nista lih dobra napovedovalca količine družbene oblasti ali pa družbene razslojenosti. Preprosto ne moremo sklepati na podlagi količine
količine statusa ali pa družbenega prestiža in časti, ki se pripisuje določenim akterjem, kakšno moč, ekonomsko in politično moč imajo tudi ti akteri. Status in prestiž preprosto nista avtonomna vira oblasti, tako kot sta lahko drugač politična in ekonomska oblast. Ok, če se samo še enkrat ponovim, status in prestiž, torej to, kar bolj konvencionalno razumemo z ideološko oblastjo, načeloma deluje ta zgolj, oziroma ideološka oblast deluje zgolj, če je podprta, v temelju podprta s političnimi in ekonomskimi sankcijami oziroma nagradami, oziroma če je skanalizirana skozi politične in ekonomske interese in izkušnje. Običajno zato ljudje pripisujejo oziroma ubogajo ljudi z visokim prestižem in častjo. Če jih ubogajo, če se ravnajo tako, kot bi oni hoteli, je to tako ne zato, ker jim pripisujejo visoko mero časti, ampak zato, ker imajo ti ljudje po naključju veliko mero politične in ekonomske oblasti. Obratno bi veljal, samo če bi, kot sem že povedal, držal metodološki holizem. Torej, če bi ljudje bili samo pasivni produkti vladajoče ideologije, če bi pač slepo ubogali, aha, ok, nekateri ljudje imajo visoko čast in visoko mero statusa, zato preprosto moramo ubogati, kar oni naredijo. Če bi to držal, pa jasno ne drži, potem bi seveda sledil Weberov argument, ampak to ni tako. Ok, to torej glede prve težave, glede Weberovskega oziroma Weberovega pojma statusa in statusnih skupin. No, zdaj druga težava in mogoče še bolj uničujoča težava je pa ta, da če ste brali Weberova dela, bolj konkretne empirične raziskave, ne teh metodoloških napotkov, ki jih on daje, ampak njegove konkretno raziskovanje grške antične pa rimske antične družbe, pa tudi nekaterih feudalnih družb sploh iz poznega srednjega veka pa zgodne moderne, potem ste verjetno ugotovili, da Weber pravzaprav nikoli ne uporablja, no, skor nikoli ne uporablja tega svojega pojma statusa in statusnih skupin. Weber običajno govori samo o političnih in ekonomskih oziroma razrednih in strankarskih skupinah statusa. Vsake to komen status in statusne skupine, ampak s temi skupinami, ki jih on najde kot statusne, ki jih prepozna kot statusne skupine, ničesar ne razloži. In zelo tako zanimivo je, kako sicer navere, da obstaja cel niz statusnih skupin, v naprimer antični, grški in rimski družbi, ampak nikoli pa nič ne razloži, vsaj ne na sistematičen način, na podlagi teh statusnih skupin, ki jih najde. In to gotovo vsaj delno pokaže, da ta pojem statusa in statusnih skupin ne more imeti toliko velikega pomena, toliko velike vloge, kot sicer trdi nominalno Weber v svojih metodoloških navodilih in napotkih, kjer praktično trdi, da je pojem statusa ključen za preučevanje kakršnihkoli predkapitalističnih družb, torej večjega dela človeške zgodovine, potem pa nikoli tega sam ne naredi. Ok, toliko torej o statusu in o statusnih skupinah. Zdaj bom šel še na to drugo, bolj pomembno, glavno točko današnjega srečanja, torej na točko Weberove definicije razreda in pa neo-Weberovske ali pa neo-Weberovskih definicij razreda in razredne razslojenosti. Potem se pa še vrnemo k razlogom, zakaj Weberovci in tudi Weber sam definirajo razred na točno takšen način kot ga. Kot sem že omenil, tako na tem kot na prejšnjem srečanju, Weber definira razrede bolj ali manj na podlagi trga in na podlagi tržnih situacij. Dovolite mi, da preberem sam eno mal daljšo definicijo, zelo znano definicijo, ki jo Weber v tistem zborniku, ki sem ga dal za brat, tudi predstavi in ki bolj ali manj je imela velik vpliv na vse ostale, tako Weberovske kot ne Weberovske sociologe po Weberu. Tako da piše Weber o razredih. O razredu lahko govorimo, ko prvič je določena vzročna komponenta življenjskih priložnosti skupna številu ljudi, ukolikor drugič to komponento predstavljajo izključno ekonomski interesi glede posedovanja dobrin in priložnosti za dohodek, ter ukolikor je ta komponenta tretjič predstavljena pod pogoji blagovnih ali delovnih trgov.
To je vselej generična konotacija razreda. Torej, da je vrsta priložnosti na trgu odločujoči trenutek, ki predstavlja skupni pogoj posameznikove usode. Razredna situacija je v tem smislu ultimativno tržna situacija. Weber je pol imel še kar nekaj drugih definicij, ki so se bolj ali pa manj približale tej. Zelo notoričen je bil Weber za zelo spolsko, neopremljivo definicijo razreda. Enkrat reče to, enkrat reče nekaj drugega, ampak v večini definicij se izdatno sklicuje na trg, se izdatno sklicuje na distribucijo blaga oziroma dobrin in pravi, da je distribucija blaga, da je trg ali pa tržna situacija tisto, kar definira razredno situacijo, tisto, kar definira razredne odnose. Torej, temelj razreda je gotovo po Weberu trg. Ne glede na to, da je potem nekoliko dvoumen glede nekaterih podrobnosti. No, ampak takšna definicija, ki je mimo grede, verjetno je očitno kako drugačna je od Marksove, ne, Marks je celo šel tako daleč, da je rekel, da na trgu načeloma sploh ni nobene neenakosti, nobenega izkoriščanja, nobenega ničesar, kar bi bilo res vredno našega obsojanja, namreč na trgu res običajno ali pa vsaj v teoriji držijo, veljajo bentam svoboda, enakost in lastnina, kot trdijo liberalci. Torej, na trgu res običajno, če odmislimo gojufije in pa monopole, res ni ničesar drugega kot ekvivalentna menjava. To, kar nekdo da, nekdo drug dobi. Torej, težko je videti, kako bi lahko na trgu, če odvzamemo izredno goljufijo, ki pa je vsaj v teoriji ni ali pa se na agregatni ravni v resnici iz nič, ne moramo videti, kako bi lahko do izkoriščanja na trgu prišlo, kako bi lahko nekdo na trgu na sistematičen način ustvaril profit. Lahko si ga prisvaja prek goljufanja, ampak da bi pa ustvaril nekdo profit, je pa težko videti. Glede na to, da na trgu se samo cirkulira denar, se menjajo blaga, bi bilo težko videti, kako na trgu lahko nastane kaj denarja ali pa kako lahko nastane na trgu kaj blaga. Zato Marx znano obrne k sferi produkcije in reče, sfera produkcije je to, kjer je smiselno iskati obstoj izkoriščanja, kjer je smiselno iskati obstoj prave neenakosti, kjer je smiselno iskati temelj neenakosti, ki se potem lahko kaže tudi jasno na trgu. No, kakorkoli že, kot sem rekel, takšna tržna definicija, ki jo Weber predlaga za voljo razumevanja razreda in razrednih odnosov, pa tudi razrednega boja, se meni zdi, da je težavna na več nivojih, ampak danes tukaj, ker nimamo ogromno časa, bom omenil samo dva nivoja oziroma samo dva smisla, v katerih je težavna. Prvič, ta Weberova definicija razreda je težavna, če jo uporabljamo za preučevanje razredov v kapitalizmu. Weber tudi jo seveda predlaga za preučevanje razredov v kapitalizmu. On enostavno vidi, da če bomo razrede definirali z ozirom na trg in glede na to, da trg ni vladal v predkapitalističnih družbah, trg zares začne vlada šele v kapitalizmu, očitno take definicije, takšnega pojma razreda ne bomo mogli zelo produktivno uporabljati za predkapitalistične družbe, to Weber takoj prepozna, zato reče, da bomo za predkapitalistične družbe uporabljali pojem statusa, za kapitalistične družbe bomo pa uporabljali razred. Ta pojem razreda. No, ampak jaz mislim, da tudi to ne gre. Tudi, če uporabljamo Weberov pojem razreda za preučevanje razrednih odnosov in razrednega boja v kapitalizmu, trčimo ob določene težave. No, drugič je pa jasno, kot sem ravno kar povedal, ta njegova definicija razreda težavna tudi za preučevanje razreda, razrednih odnosov, razrednega boja v predkapitalističnih družbah, kar priznam, Weber ve in je tudi sam bil glede tega dovolj izrecen. Ni tako, da Weber ne bi se zaveril, da je njegovo definicijo razreda zelo težko produktivno uporabljati za preučevanje predkapitalističnih razrednih družb, kjer trg ne prevladuje. Ampak vsen mislim, da je treba te dve težavi imeti v mislih. In pejmo najprej na prvo težavo, potem pridemo pa še do druge. Weber torej definira razredne odnose, razrede, oziroma razredne situacije za ozirom na tržne situacije. On pravi, kot smo videli prej, razredna situacija je ultimativno tržna situacija. Torej, razredi so določeni glede na priložnosti, ki jih imajo, glede na tržne priložnosti, ki jih imajo ekonomski akteri v odnosu do trga, ki jih imajo v odnosu do dohodkov. To pomeni, da je temelj razredne pripadnosti, torej tisti kriterij, na podlagi katerega se prisoja, kateremu razredu pripadaš,
To, kakšna je tvoja materialna preskrbljenost, to je, kakšna je višina tvojih dohodkov, kakšno situacijo imaš na trgu, koliko si konkurenčen na trgu. Če si bolj konkurenčen, pripadaš enemu razredu, če si manj konkurenčen, pripadaš drugemu razredu, če imaš čist neko drugo obliko konkurenčnosti, kot jo imajo kapitalisti, pripadaš spet tretjemu razredu. Verjetno se boste spomnili, da je to tista definicija, definicija oziroma teorija razreda, na katero se sklicujejo tudi takšni teoretiki, kot so Ulrich Beck in pa Jan Pakulski oziroma njegov kolega Malcolm Waters, čigar citate sem prebral na prejšnjem predavanju oziroma srečanju, v katerih govorijo, da razredi danes pravzaprav, ker se dohodkovne neenakosti domnevno izenačujejo, kar tudi mimo grede ni čist res, ampak ok, da ker se danes dohodkovne neenakosti izenačujejo oziroma ker so vse na zahodu manjše, kot so bile v 19. stoletju v viktorijanski Britaniji, da danes razredov ni več ali pa da je pomembnost razredov veliko manjša, kot je bila nekoč in da je zato tudi pomembnost razredne teorije, tle imajo v mislih običajno marksizem, danes marginalna ali pa celo še bolj popolnoma zanemrljiva. No, to je tisto, to je vir, iz katerega črpajo takšni sociologi, kot so Beck in njegovi kolegi. Razred kot tržna situacija, razred kot sklop dohodkovnih neenakosti. Ok, zdaj, kakšni sta težavi s tem? Prva težava s tem je, da je takšna definicija preveč ozka. Druga težava je pa, da je preveč široka. To se sliši paradoksno, to se sliši nekoliko protislovno, ampak bom se skušal izjasniti. Zdaj, zakaj je takšna definicija preveč ozka? Jaz mislim, da je takšna definicija preveč ozka, zaradi tega, ker pozabla na tisto izkušnjo oziroma dejstvo izkoriščenja, o katerem smo govorili na prejšnjem srečanju. Torej, pozabla na to, kaj se dogaja v produkcijskem procesu. Zdaj, jaz ne mislim, da so, kot bi nekateri marksisti trdili, da so Weberove dohodkovne neenakosti neki čist mimo, neki, kar je smiselno zanemariti, kar je smiselno učizdati na strani in se ne ukvarjati s tem. Gotovo so dohodkovne neenakosti pomembne, gotovo tisti, ki imajo najvišjo mero dohodka, se obnašajo tako politično kot družbeno na zelo drugačne načine kot tisti, ki imajo najnižjo stopnjo dohodka. Tako da samo zelo naivni bi bili, če bi mislili, da so dohodkovne neenakosti nekaj, kar je brez veze in nekaj, kar se marksisti, nekaj, s čimer se marksisti ne ukvarjajo, zato ker je izkoriščanje tisto, ki je zares pomembno. To ni res. No, ampak tudi, če lahko rečemo, da so dohodkovne neenakosti pomembne oziroma, da niso zanemrljive, pa mislim, da moramo temu takoj dodati, če ne celo poudariti, izkušnjo izkoriščanja. Vsaj, ko na najvišji ravni abstrakcije definiramo temelj, iz katerega bomo izhajali pri našem razrednem preučevanju, pri teoriji razreda, s katero ne bi preučevali potem tudi politično vedenje, akterjev in podobno, mislim, da ne smemo pozabiti na izkušnjo izkoriščanja. Tako da v tem smislu je Weber preveč ozek, zaradi tega, ker pozablja na izkušnjo izkoriščanja in vrnili se bomo še na konc predavanja, zakaj je tako, zakaj se pač Weber ni bil neumen, gotovo je vedel, da obstaja tudi izkoriščanje v produkcijskem procesu, torej, da se v produkcijskem procesu črpa presežni produkt, torej, zakaj ni mogel tega samo priznati oziroma, zakaj ne moramo tega preprosto Weberovski teoriji razreda dodati, do tega še pridemo. No, ampak poleg tega, da je Weberova teorija razreda preveč ozka, je pa, kot sem rekel, tudi preveč široka. Namreč, kaj s tem mislim, problem je, da če bi imel, torej, če bi v fokus razredne teorije postavili ta Weberov dohodkovni diferencial, Weberove dohodkovne neenakosti, potem bi imel preprosto preveč razredov. Ne bi vedel, kje potegant kvalitativne ločnice med temi razredi. Imel bi, ne vem, 50 razredov, imel bi toliko razredov, koliko je plačnih razredov, oziroma koliko je dohodkovnih diferencialov. Vsakdo, ki bi zaslužil 50 evrov več, bi že bil v svojem razredu. Problem s tem je, da je takšno pojmovanje razredov, torej, da so ljudje, ki zaslužijo 50 evrov več kot ljudje pod njimi v drugem razredu,
Problem s tem je, da imamo statično definicijo razreda, da niso ti domnevni razredi, torej skupine ljudi, ki imajo 50 evrov več pa 50 evrov manj od začetka do konca, niso v nobenem medsebojnem antagonizmu, v nobenem medsebojnem odnosu. Torej, težko si je predstavljati, da nekdo, ki je plačan 1050 evrov, da je v kakšnem resnem političnem antagonizmu z nekom, ki je plačan 1000 evrov. Tako da problem s takšno Weberovo definicijo oziroma Weberovsko teorijo razreda, ki se fokusira, kot pravim, dohodkovni diferenciali so pomembni, ampak če se fokusiramo, če se osredotočimo izključno ali pa predvsem na dohodkovne diferenciale, potem imamo pač neskončen kvantitativen spekter plačnih razredov oziroma dohodkovnih diferencialov, ki nam ne povejo ničesar, razen to, da so nekakšen bolj ali manj arbitraren opis, ne razlaga, ampak opis različnih relativnih položajev akterjev. To so torej težave z Weberovo teorijo razreda, če jo apliciramo na kapitalizem. Naenkrat je ta preveč ozka, ker ne vključuje izkušnje izkoriščenja, hkrati je pa preveč široka, zaradi tega, ker če tako poudarjamo dohodkovne diferenciale, potem ne moramo več potegniti kvalitativnih ločnic, kdo je zdaj izkoriščen in kdo ni izkoriščen. A če je nekdo plačan 1000 evrov, še ni izkoriščen, če plačan pa 1090 evrov, pa je pa že izkoriščen. Težko si je predstavljati, kaj je tukaj kvalitativna ločnica in težko si je predstavljati, kaj je tukaj odnos, razredni odnos. Se govorimo o razrednih odnosov na vse zadnje, ne o številkah, ki stojijo druga ob drugi pasivno. Ok, zdaj, kaj so pa težave z Weberovo teorijo razredov, če jo apliciramo na predkapitalistične razredne družbe? Jasno, kot sem že omenil prej, če razrede definiramo z ozirom na trg, z ozirom na dohodkovne neenakosti, z ozirom na tržne situacije, potem moramo, oziroma takoj vidimo, da ne moramo tega pojma razreda uporabiti zelo produktivno za preučevanje predkapitalističnih družb ali pa za celo preučevanje družbene dinamike v času predkapitalističnih družb. Zakaj? Zato, ker v teh družbah večina neposrednih producentov seveda ni bila odvisna od trga, večina neposrednih producentov, torej kmetov in konec koncev tudi feudalnih gospodov ali pa sužnjev in sužnje lastnikov, ni bila podrejena tržni konkurenci, ni bila podrejena pritiskom, takšnim ali drugačnim pritiskom trga. Presežke so običajno kmetje in sužnji lastniki prodajali na trgu samo zaradi tega, ker so jih imeli preveč. Torej, najprej so poskrbeli za svoje subsistenčne potrebe, večji del produkcije so posvetili proizvodnji tega, kar so rabili, da so preživeli, potem pa tisto, kar jim je po naključju ostal viška, so šli prodati na trg in če niso mogli tega prodati pod konkurenčnimi pogoji, ni bil to noben problem. Namreč za svoje življenje so bili odvisni od svojih zemljišč, ne od tržnih nihanj. Tako da jasno iz tega sledi, kot priznava tudi Weber, da ne moremo predkapitalističnih družb zelo produktivno preučevati s pojmom razreda. V predkapitalističnih družbah razred sploh ni obstajal, oziroma je obstajal samo za tiste kmete, za tiste feudalne gospode, za tiste sužne lastnike in ostale skupine družbenih akterjev, ki so se kdaj tudi zanašale na trg. To je pa bilo jasno zelo marginalno. No, problem, torej, Weber jasno potem predlaga, da očitno ne bomo mogli na marksističen način preučevati predkapitalističnih družb, lahko pa preučujemo predkapitalistične družbe na weberovski način, to je z sklicevanjem na status in statusne razlike. On, Weber, konc koncev reče, da je bil odnos med sužnjim lastnikom in sužnjem statusna razlika in podobno trdi za odnos med feudalnim gospodom in kmetom. No, ampak, kot sem povedal že prej, problem s tem pojmom je, torej problem s tem napotkom, ki ga da Weber, da imamo za preučevanje predkapitalističnih družb in neenakosti, razslojenosti v predkapitalistični družbi uporabljati pojem statusa in statusnih skupin, problem je, da je ta pojem zelo analitično neustrezen, da je treba sprejeti metodološki holizem, za vračanje katerega pa obstajajo dobri razlogi, če hočemo pojem statusa uporabljati kakorkoli produkt.
Drug problem in mogoče še tok bolj ne, še tok neprijetnejši problem je pa ta, da se je, da se je implicitno Weber sam zavedel, da ne bo šlo veliko preučiti v času predkapitalističnih družb s pojmom statusa, namreč sam ga nikoli ni, kljub temu, da je skozi zatrjeval, kako pomemben je, ga nikoli ni uporabljal v svojih empiričnih študijah oziroma ga je uporabljal samo zelo poredko in nikoli ne v nekem temeljnem smislu, kot skozi pravi, da bi ga moral imeti. No, zato jaz mislim, da se zdi jasno veliko bolj ustrezna, veliko bolj produktivna definicija razredov Marksova. Ne zato, ker je pač to ravno Marksova definicija, ampak zaradi tega, ker če razrede definiramo kot skupine družbenih akterjev, ki so v medsebojnem odnosu, v medsebojnem antagonizmu, zaradi procesov črpanja presežnega produkta, ki se dogajajo med temi akterji, na ta način lahko preučujemo potem tudi tako predkapitalistične kot kapitalistične družbe. Torej, samo če razrede definiramo z ozirom na proces prisilnega črpanja presežnega produkta, nam lahko pomaga ta pojem za empirično raziskovanje v kakršnemkoli zgodovinskem obdobju. Zdaj, jasno je, kot malo kateri marksist takoj hiti opozarjati, jasno je, da oblika črpanja presežnega produkta zelo drugačna v kapitalizmu od tiste, ki je obstajala v predkapitalističnih družbah, o tem sem delno že govoril in da je to treba priznati, torej treba je poudariti, da ta razlika ni zanemarljiva, namreč v kapitalizmu je izkoriščanje kljub temu, da v nekem temeljnem smislu poteka na isti način, kot je nekoč, pa obstajajo, se izraža, rečemo tako, se izraža na drugačen način. Ampak zdaj, če se nekaj izraža na drugačen način, to ravno pomeni, da mora nekaj istega biti, da se lahko izraža na drugačen način. To isto je črpanje presežnega produkta. To črpanje se izraža na drugačen način v različnih družbah, ampak gotovo pa lahko rečemo, da obstaja v različnih družbah. In če obstaja črpanje presežnega produkta v različnih družbah, potem obstajajo tudi razredi v različnih družbah in ne drži to, kar pravi Weber, torej, da v predkapitalističnih družbah razredi niso obstajali ali pa da so bili praktično nepomembni. No in s tem pridemo tudi do ene od bolj znanih neovebrovskih definicij razreda, neovebrovskih teorij razreda. Tukaj bi se jaz osredotočil spet kar na Giddensa, kakor smo se že v petem srečanju, zaradi tega, ker za razliko od ostalih historičnih sociologov je Giddens tako dosti bolj koncizen, ni treba prebrati 1500 strani, da razumeš, kaj točno misel, ampak vse to bilo veliko bolj zgoščeno in jedrnato, pa tudi deloma bolj jasno počne. Tako da tukaj bi jaz bi si sposodil kar Giddensa. Giddens v tisti svoji, verjetno zdaj vam že znani, knjigi z naslovom A Contemporary Critique of Historical Materialism iz leta 81, piše, da, to je dokaj zanimivo, da je temelj razredne nadvlade, on pravi izkoriščenju razredna nadvlada, razredna dominacija, da je temelj razredne nadvlade, in tukaj naj bi sledil on Marksu, lastništvo, privatno lastništvo produkcijskih sredstev. Torej, on pravi, jaz kljub temu, da sem kritik Marksa, mislim, da je marsikaj bilo uporabnega v Marksovem opusu in ena stvari, ki je bila v Marksovem opusu uporabna, je gotovo Marksova definicija razredov vsaj z ozirom na kapitalistično družbo. In kaj po Giddensovem mnenju Marks pravi o razredih? Po Giddensovem mnenju Marks pravi, da so razredi definirani, da je pripadnost razredna pripadnost definirana z ozirom na to, ali si lastiš produkcijska sredstva ali ne. Če si lastiš produkcijska sredstva, potem si kapitalist, če si jih ne lastiš, si delavc, vsaj v kapitalizmu je tako. Zakaj misel Giddens, da je to Marksova definicija ali pa mogoče bolj pomembno, zakaj misel Giddens, da je to neodvisno od tega, da je to Marksova definicija, da je to najbolj primerna definicija razreda, zakaj Giddens, ki je sicer kritik Marksa, tukaj Marksu vseeno sledi, zaradi tega, ker pravi Giddens, je Marks pršel, kljub temu, da se je o marsičem motil, do zelo zanimivega in ustreznega spoznanja, da če si v kapitalizmu lastiš
produkcijska sredstva, potem imaš zmožnost, da črpaš iz tistih, ki jih najameš kot delovno silo, presežni produkt, da jih izkoriščaš, da jih plačaš manj, kot je vrednost njihove delovne, vrednost njihove delovne sile, kot je vrednost tega produkta, ki so ga ustvarili, torej, da jih plačaš toliko, koliko je vrednost njihove delovne sile. In torej, kjer takšno lastništvo obstaja, obstaja razredna nadvlada. Kjer takšnega lastništva, privatnega lastništva, produkcijskih sredstev ni, tudi ni razredne nadvlade. Zato Giddens hiti pripomniti, da se je Marx jasno motil, sicer je imel zelo prav z ozirom na kapitalizem, ampak se je pa motil, ko je, na primer, rekel v komunističnem manifestu, da je zgodovina vseh dotedanjih družb zgodovina razrednih bojev. Ali pa ko je rekel, povezano, da lahko preučujemo feudalno družbo, tako da razmišljamo o feudalnem razrednem boju. Giddens pravi ne, očitno je, Marx se ni zavedel, da njegova lastna definicija, torej razrede definiramo na podlagi privatnega lastništva produkcijskih sredstev, očitno ni v predkapitalističnem času niso obstajali razredni odnosi. V predkapitalističnih družbah praktično nihče ni imel privatnega lastništva produkcijskih sredstev, oziroma nekoliko drugače rečeno, tako feudalni gospodi kot kmetje so imeli v svojih rokah določeno stopnjo, določeno količino produkcijskih pogojev, produkcijskih sredstev. Torej ne drži, kar pravi Marx, da so tam obstajali razredi, oziroma da feudalni gospodi pripadajo enemu razredu, kmetje pa drugemu razredu. Takole, na primer, Giddens sam piše v tej svoji knjigi za ozirom na to problematiko. Če se ne oziramo na pomembnost kmečkih uporov v različnih obdobjih in prostorih v razredno razdeljenih civilizacijah, vidimo, da je odprti razredni boj običajno sporadičen in redek. To je v nasprotju s kapitalizmom, kjer je razredni boj endemična značilnost industrijske produkcije. Tukaj je Giddens zelo jasen. Pravi, da je ok, neki tazga, kot so kmečki upori, to je obstajalo, ampak to ni bilo glih zelo prominentno, kmečkih uporov je bilo mal, kmečki upori niso bili sistematični, konc koncev kmečki upori mogoče spoh niso bili razredni upori oziroma razredni boji in če damo kmečke upore na stran, kje so potem vaši razredni boji, kje so ti razredni odnosi, o katerih marksisti in Marx to kradi govorijo. No, ampak problem s tem Giddensovim argumentom je in s to njegovo definicijo, ki je domnevno prevzel od Marksa, definicijo razredov, je, da to nikakor ni Marksova ali pa marksistična definicija razredov oziroma razrednih odnosov. Kot smo videli na prejšnjem srečanju, preprosto ni res, da je Marksova ali pa razumno marksovska definicija razreda lastništvo oziroma nelastništvo, posedovanje oziroma neposedovanje produkcijskih sredstev. To je lahko konkretna definicija razredov v kapitalizmu, ampak ni pa nobenega razloga, da bi takšno definicijo imeli tudi za preučevanje predkapitalističnih družb. Kot sem lihkar povedal, tisto, kar je po Marksu ključno v odnosu do razredov in razrednega boja, tako v predkapitalističnih kot v kapitalističnih družbah, ni privatno lastništvo produkcijskih sredstev, ampak je izkušnja izkoriščanja in še pred tem dejstvo črpanja presežnega produkta, ki je prisilen iz neposrednih producentov, dejstvo izkoriščanja. Ne konkreten izraz tega izkoriščanja, ki je, tukaj ima Giddens prav, v kapitalizmu res na eni strani lastništvo in nelastništvo produkcijskih sredstev. Torej, način črpanja, ki je res drugačen v kapitalizmu od predkapitalističnih družb, ne spremeni dejstva, da je bogatstvo res črpano. Še več, ravno spremenjajoči se način tega črpanja, oziroma tega istega procesa črpanja presežnega bogatstva, je tist, ki je ključen. Spomnite se na peto srečanje, ko smo rekli, da je po Marksu in tudi bolj splošno smiselno razumeti ravno obliko v kateri se črpa presežen produkt iz neposrednega producenta, kot kriterij na podlagi, katerega presojamo, v katero družbeno epoho oziroma družben tip, družbeno obliko spada ta družbeni akter, iz katerega se črpa presežno bogatstvo. Lih ta oblika, način črpanja je tisti, na podlagi katerega rečemo, ok, to je kapitalizem, to je feudalizem, to je sužnje lastništvo, to je tributarna družba in tako naprej. Torej, tako, in tukaj prihajam do konca,
tako Weber kot Giddens, jaz mislim, da nas soočata z lažno dilemo. Preprosto ni res, kar pravi Weber, torej, da lahko razrede definiramo samo z ozirom na trg, ne tudi z ozirom na izkoriščanje. Obenem pa tudi ni res, kar pravi Giddens, torej, da je Marksova definicija razreda privatno lastništvo ali pa nelastništvo produkcijskih sredstev in da zato lahko Marksovo teorijo razreda uporabljamo samo za preučevanje kapitalističnih družb in neenakosti v kapitalističnih družbah. Torej, preprosto ne drži, da Marksova teorija razreda temelji ali na Weberovi tržni situaciji ali pa na Giddensovem privatnem lastništvu, niti ni res, da je edina smiselna definicija tržno, da je edina smiselna definicija razreda oziroma razredne situacije tržna situacija. Ok, no grem zdaj še k tej zadnji, najmanj pomembni in tudi najbolj kratki točki danes. To je, kaj so razlogi, da se Weberovci držijo takšnih tržnih definicij razreda kot se. Torej, zakaj Weberovci ne utemelijo svoje teorije razreda na dejstvu izkoriščanja, ampak jo utemelijo na dejstvu tržnih situacij in dohodkovnih neenakosti. A jih do tega pripeljajo kakršnekoli empirične ugotovitve ali imajo mogoče kakšne druge razloge za takšno enostranskost ali pa celo mogoče slepo pego. Tako Weber kot tudi Giddens in tudi ostali neo-weberovski historični sociologi, kot so Runciman, Mann in podobni, se o njih smo že večkrat zdaj govorili, oni vsi razumejo ekonomijo, to sfero ekonomije, sfero trga in podobno, na zelo redukcionističen način. Namreč oni ekonomije ne razumejo na širok način, torej kot katerihkoli praks in institucij, ki se tičejo črpanja presežnega produkta iz neposrednih producentov ali pa ki se tičejo produkcije in distribucije materialnih dobrin in storitev, ampak razumejo ekonomijo izključno kot ali na eni strani zgolj mrtev skupek tehnologije in surovin, ali pa na drugi strani kot tržno menjavo, kot tržno distribucijo dobrin. Runciman celo izrecno zapiše, da je temeljna ekonomska praksa po njegovem mnenju menjava dobrin in menjava storitev, ne produkcija teh dobrin in storitev. Torej, Weberovci zelo, zelo oskogledno razumejo ekonomijo kot, ekonomija ni za njih nič drugega kot trg, oziroma kot tržna distribucija. In zdaj pa moje mnenju, torej vprašanje je jasno, zakaj? Zakaj se tako oskogledno osredotočajo na trg? Jaz mislim, da to oskogledno osredotočanje na trg, na dohodkovne neenakosti, na menjavo in podobno, da je tako močno v Weberovski sociologiji, bolj ali manj zaradi tega, in to je dosti žalostno, ker je Weber pri svojem razumevanju ekonomije sledil marginalističnim ekonomistom, torej tistim ekonomistom iz začetka 20. stoletja, konca 19. in začetka 20. stoletja, po katerih je, če citiram enega njihovega najbolj slavnega predstavnika, Eugenea Fehnbenbavrka, je kapital, na primer, kot ena od ekonomskih institucij ali pa en od ekonomskih dejavnikov, je zgolj termin, s katerim označujemo vsoto produktov, ki nam služijo kot sredstvo za prilaščanje blaga. Torej, marginalisti, ki jim sledi Weber in implicitno tudi Weberovci, zelo naturalistično razumejo ekonomijo. Ekonomijo pač razumejo kot, ali pa kapital, kot en ključnih delov, ključnih dejavnikov v ekonomiji, razumejo preprosto kot skupke, recimo, zlata, ali pa skupke tovarn, ali pa skupke različnih sredstev, ki nam, kot pravi Bembavrk, ki nam služijo kot sredstvo za prilaščanje blaga. Po takšni definiciji potem lahko jasno rečemo, da je kapital obstajal od nekdaj, da je, ko je prvi jamski človek z palco udaril po drevesu, da si je sklatil sadeže dol, je on uporabljal to palco kot sredstvo za prilaščanje blaga, kot sredstvo za prilaščanje dobrine, te dobrine, ki je bilo takrat seveda, ki je bil takrat seveda tisti sadež. Jaz tukaj nimam časa, niti namena, da bi šel v razloge, zakaj je takšno razumevanje kapitala in drugih ekonomskih produkcijskih faktorjev brezupno, napačno in neustrezno, ampak mislim, da je zelo enostavno videti, kako ne bomo prišli daleč takimi naturaliziranimi ahistoričnimi definicijami ekonomskih institucij, kapitala in podobno.
No, ampak na zelo podoben način se tudi manj danes kot en zelo slavnih neovebrovskih historičnih sociologov, se tudi danes drži na primer neoklasične ekonomije. On večkrat v svojem delu, v svojem magnum opusu, večkrat prizna, da pač ko pride do nekih ekonomskih vprašanj, reče, ok, od tukaj naprej pa lahko prevzame neoklasična ekonomija, od tukaj naprej pa ni treba, da delamo sociološko analizo, ampak lahko neoklasiki prevzamejo. In jasno, to je problematično, ker če je tvoja ključna referenca za razumevanje ekonomije na eni strani neoklasična ekonomija ali pa na drugi strani marginalistična ekonomija in neoklasična ekonomija v bistvu izhaja zgodovinsko gledano iz marginalistične ekonomije, potem boš prikrajšan za velik del ekonomije. Namreč, tako neoklasiki kot marginalisti so imeli za svoj ključen cilj to, da se osredotočijo, da privilegirajo izključno menjavo, da privilegirajo izključno trgovanje in tržne situacije. Zakaj? Ravno iz tistih razlogov, o katerih sem prej govoril, torej, da, kot je Marx sam priznal, na trgu običajno ni izkoriščenja. Če odmislimo goljufijo, če odmislimo tržne neenakosti in anomalije, na trgu običajno ni izkoriščenja. Na trgu običajno ni nekih hudih neenakosti, vsaj v takšnem smislu, kot razumemo izkoriščenje. Zato jasno so neoklasiki in marginalisti, ki so skušali legitimirati kapitalizem, so čim bolj potlačili produkcijo, kjer se dogaja izkoriščenje in ki je bila za Marksa tako pomembna in so rekli, dajmo se osredotočiti na trg, kjer se v bistvu vlada samo idila in bentam. No in to se zelo močno pozna tudi potem danes, kot vidimo v sociologiji, ko potem Weberovci nekritično prevzemajo od neoklasikov in marginalistov takšno pojmovanje ekonomije in mislijo, da je ekonomija ni nič druge kot menjava. In potem jim skoraj, da ne moramo zameriti, da ne vidijo tako dejstva kot izkušnje izkoriščenja. Jasno, da ne moreš videti izkoriščenja, če pa gledaš samo na trg, ne pa tudi na produkcijo, brez katere trg sploh obstaja v nebi. Ok, s tem sem sam hotel povedati, da po mojem mnenju tako Weber kot Weberovci nimajo nobenih dobrih razlogov, da reducirajo, razumevanje razreda ali pa ekonomije na tržno situacijo, na menjavo in druge dohodkovne diferencijale. Nobenih empiričnih razlogov nimajo za to, niti nobenih teoretskih razlogov nimajo za to, da izključijo produkcijo in da izključijo izkoriščanje. Pravzaprav imajo zelo slabe teoretske razloge, marginalistične in neoklasične razloge, da naredijo ta premik. Konc koncev, kot sem prej omenil, mislim, da je velika slepa pega, če se sklicuješ na, kot dela Runciman, na menjalne prakse kot temeljne ekonomske prakse, če pa menjalne prakse sploh ne morejo obstajati brez produkcijskih praks. Če najprej nečesa ne produciramo, ne moramo tega nečesa distribuirati. Tako da gotovo trg in menjava nista nepomembna, ampak trg in menjava sledita iz produkcije, ne obratno. Tako da mislim, da ni nobenega razloga, no, da bi naredili ta Weberovski ali pa neoklasičen premik. Ok, no in da samo še povzamem, zato pa res ne bom več kot 2 minuti si vzel. Danes sem skušal pokazati, da Weberovska definicija razrednih odnosov, da Weberovska definicija razredov in razrednega boja kot tržnih odnosov, kot tržnega boja, kot dohodkovnih diferencialov ni ustrezna, niti empirično, niti teoretsko. Na eni strani ni ustrezna zato, ker ne vključuje izkušnje izkoriščenja oziroma najpomembnejše dejstva izkoriščenja, ki se dogaja v produkciji in ki je enako pomembno oziroma je enako pomembna kot to, kar oni tako privilegirajo, torej njihovi tržni dohodkovni diferencijali. Jaz bi celo si uporeč, da je še bolj pomembna, bolj temeljna od teh tržnih odnosov in dohodkovnih neenakosti. No, ampak obenem pa tudi ni ustrezna ta njihova teorija, zato ker je statična. Dohodkovne neenakosti, kot smo videli prej, niso v nobenem nujnem medsebojnem odnosu, v nobenem nujnem medsebojnem antagonizmu, kar pomeni, da takšne definicije ne morejo veliko razložiti, ampak lahko samo veliko opisujejo. Ampak opis ni isto kot razlaga. Opisi so običajno arbitrarni in jih lahko izvajamo na podlagi kvantitativnih razlik, ne pa na podlagi kvalitativnih razlik oziroma mejnih točk. In to je tisto, kar je v teoriji običajno pomembno. Torej te kvalitativne ločnice, na podlagi katerih lahko podajamo vzročno razlago, na podlagi katerih lahko razlagamo družbeno dinamiko. S statičnimi kategorijami ne moremo dinamike razlagati.
No in na drugi strani pa Weberovska definicija tudi ni ustrezna zaradi tega, ker je preprosto ne moramo uporabljati za ogromen del človeške zgodovine, torej za predkapitalistične družbe. Jasno bi Weber tukaj predlagal, da lahko to naredimo, če uporabljamo njegov pojem statusa, ampak kot smo videli, pojem statusa je zelo problematičen, hkrati pa Weber sam ni svojega metodološkega nasveta upošteval in s pojemom statusa sploh ni razlagal marsičesa v svojih empiričnih študijah predkapitalističnih družb. Ok, vse to pomeni preprosto to, da je smiselno razredne odnose, razredni boj, razred in tako naprej utemeljiti v tem pojmu in da sem se verjetno že 15-tič ponovil v tem pojmu izkoriščanja. Tako dejstvu kot izkušnji izkoriščanja. To nikakor ne pomeni, da Weberovski dohodkovni diferenciali niso pomembni, gotovo so pomembni, gotovo, ko konkretiziramo našo teorijo razredno analizo enega pojava, da moramo upelati v sliko tudi dohodkovne diferenciale, ampak ni pa, ne bomo pa daleč prišli, če bomo utemeljili razredno analizo na dohodkovnih diferencialih, ker potem tega nimaš kam konkretizirati in prideš do takšnih absurdnih sklepov, do katerih pridejo Beck in ostali, torej da danes razredi ne obstajajo ali pa da niso več toliko pomembni. Ok, to mislim, da je za danes kar to, imamo še pol ure časa, če bi kdo rad karkoli v zvezi s tem omenil, z veseljem imamo še razpravo, drugač pa, kot sem povedal na začetku, naslednjič govorimo, oziroma ne tega, to danes še nisem omenil, naslednjič bomo govorili o problemu tako imenovanih srednjih razredov, torej, če se strinjamo s tem, kar sem danes in prejšnji teden povedal, torej, da je smiselno razredno analizo vsaj utemeljiti, če že ne izključno fokusirati v izkušnji izkoriščanja in šele potem dodati dohodkovne diferenciale, ko konkretiziramo to analizo, kaj potem z srednjimi razredi. Če je tako pomembna izkušnja izkoriščanja in lahko rečemo, ok, tisti, ki so izkoriščeni, so delavci, tisti, ki izkoriščajo, so kapitalisti, kaj pa potem s tistimi, katerim sociologi, pa tudi laiki, pravijo srednji razredi? Kaj je z ljudmi, kot so, na primer, menedžeri, ali pa plačani profesionalci, ali pa nadzorniški delavci? Kaj je s temi? A so to izkoriščeni, a sami izkoriščajo, a so oboje hkrati, torej, a tako izkoriščajo, kot so izkoriščeni in podobno. To je nekaj, kar je dost pomembno v marksističnih teorijah razreda, nekaj, kar na eni strani marsikater marksist ne ve, kako točno se ukvarjati s tem problemom, na drugi strani pa ne marksisti, torej iz zunanjih krogov sociologi, ta problem srednjih razredov predstavljajo kot veliko sramoto marksizma, torej kot nekaj, kar marksizem ne more razložiti in kar bi bilo dosti žalostno, glede na to, da običajno danes sociologi ali pa laiki, pa tudi novinari pravijo, da je srednji razred tisto, kar sestavlja večji del družbe ali pa mogoče danes nekaj kriza, ampak vsaj pred krizo pa je bil srednji razred najdebelejši sloj današnjih zahodnih, vsaj če ne globalnih družb. Tudi, govorili bomo o tem, torej, kako se marksisti spopadajo s tem problemom. No in potem, to pa sem danes povedal, imamo pa samo še eno srečanje, to je pa 27. januar, čez 14 dni, tam za tisto pa jaz nimam nobenega predavanja pripravljenega, ne vem, če bo produktivno, če bo zelo produktivno to, da jaz sam pridem in rečem, ok, povejte, kaj se vam je zdel dobro, kaj pa slabo. Meni bi bilo sicer super to slišati, ampak ne vem, če se vam bo to dal na dolgo razlagati in tega vam nikakor ne moram zameriti. Tako da mogoče tisto srečanje kar skenslamo ali pa se s kom od vas zmenim, da pride vsaj kaj predstaviti, par minut pove, kaj se mu je zdel dobro, kaj se mu je zdel slabo, kaj bi bilo fino, če bi za naslednje leto jaz spremenil, kaj vsebinskega dol stran, pa kaj vsebinskega dodal, pa tudi čist tehnično ali pa izvedbeno, pedagoško, kaj spremeniti, česa več, česa manj. Za danes pa potem lahko zaključimo, no, če nihče nima nobenih komentarjev ali na to, kar sem zdaj povedal, ali pa na teorijo razreda, o kateri smo govorili, torej tako Weberovsko kot Marksovsko. Mogoče bo Matej kaj rekel, drugač pa lahko gremo. Silt nočem, tako da, če ni nič za reč, pol lahko končamo. Ok, pa dajmo za dan zaključiti, pa se vidimo čez en teden, pa je pa itak počas konc.